Vsekakor je že na globalni ravni našega koncerna in pa seveda na naši mikroravni ta zaveza k trajnostnemu razvoju izjemno resna. Stalno se trudimo oziroma razmišljamo, kako povečati dvig samooskrbe. V skladu s tem smo letos izvedli že kar nekaj investicij. Največja, ki jo lahko v tem oziru omenim, je vsekakor naša fotovoltaična elektrarna. Na naši strehi je izjemno obsežna elektrarna za 842 kW močjo, ki že obratuje in proizvaja zeleno elektriko. Investicija nas je stala tam nekje 1,2 milijona evrov. In mogoče za zanimivost, več kot 2000 panelov je na strehi in vsi tisti, ki ste si zelo domači z tem, tudi veste, da smo s tem okoljsko kar nekaj doprinesli. Potem druga večja stvar, ravno tako milijonske narave, je investicija v zamenjavo vseh prezračevalnih in hladilnih naprav na objektu. Isto z željo dviga energetske učinkovitosti in pa tudi obratovalne varnosti. Te investicije trenutno na naši strehi še tečejo. Prav gotovo ste pa tisti, ki ste se že kaj sprehodili čez center, opazili tudi določene pregrade, panoje, varovala. Tu pa gre za zamenjavo stekel na objektu. Tudi z namenom zmanjšanja izgub tako toplotnih kot hladilnih.